Danes pa imamo volilni podcast. Prideš narediti klapo? Klapa. Hvala. N1 podcast s Suzano Lovec. Lep pozdrav poslušalci in poslušalke, gledalci in gledalke. Danes imamo torej volilni podcast pred predsedniškimi volitvami. Z nami sta poslanka SDS in predsednica Komisije za peticije, človekove pravice in enake možnosti, poslanka SDS-a Eva Irgl. Lepo pozdravljeni. In pa Pavel Gantar, nekdani predsednik državnega zbora, takrat iz Zaresa, še predtem pa poslanec in minister iz vrst LDS-a. Dobar dan, živjo. Torej, aktivna političarka iz SDS-a in nekdani politik, nekdani predsednik državnega zbora. Vi, Eva Irgl, ste podpornica Anžeta Logarja. Sem. In vi, Pavel Gantar, ste podpornik Nataše Pirc-Musar. Ja, tako je. Tako je. Vas, Eva Irgl, smo videli v volivnem štabu ob koncu prvega kroga volitev, kjer ste tudi govorili o Anžetu Logarju. Vas, gospod Gantar, smo videli v spotu Nataše Pirc-Musar in bili ste eden od 14 osebnosti posameznikov iz različnih sfer družbe, ki ste takrat junija na začetku, ko je ona napovedala kandidaturo, v bistvu jo že takrat podpirali. Ne? Ja, tako je. Ja. Tako da me zanima na začetku, za gledalce in poslušalce, zakaj ste se odločili, gospod Gantar, podpreti Natašo Pirc-Musar? Je ta odločitev pravzaprav je bila izjemno lahka in se ni zgodila sedaj ali letos, ampak že kar nekaj časa prej. Vem, da sem mi pred leti že omenil, da Nataša, če boš kandidirala, ne, lahko računaš gotovo na mojo podporo, aktivno podporo. Zakaj? Jaz sem Natašo Pirc-Musar spoznal potem, ko bi sprejet zakon o dostopu do informacij javnega značaja. Ta zakon je zahteval ustanovitev inštitucije informacijske pooblaščenke oziroma pooblaščenke za dostop do informacij javnega značaja. In Nataša Pirc-Musar je bila na predlog Drnovška in tudi na mojo pobudo izglasovana v parlamentu, izvoljena in je postavila prvi urad informacijske pooblaščenke in to zelo uspešno. Ta urad se je izkazal že takoj na začetku z nekaj pomembnimi ukrepi, recimo pri omogočanju dostopa do informacij javnega značaja. Samo omenim, recimo, razglasili so, da so lahko plače vodilnih uslužbencev na Radio Televiziji Slovenija javne, ne, do tedaj niso mogli biti. In je to težko pot uveljavljanja tega zakona, je Nataša Pirc v 10-letnem mandatu, enkrat ga je še ponovila potem, je izvrstno pravila, tudi njena naslednica je šla po isti poti, po tej poti in danes je ta urad informacijske pooblaščenke eden najbolj breku uglednih, ena najbolj uglednih inštitucij, na katero se obračamo številni ljudje, tudi jaz prav v zadnjih dveh letih, in ima svojo vlogo pri povečanju transparentnosti delovanja javnih inštitucij in javnih organov. Torej, že pred leti ste napovedali svojo podporo, če se bo kdaj podala v predsedniško. Tako je, ja. Gospa Irgl, zakaj vi podpirate Logarja? No, mi dva z Anžetom Logarjem nisva samo politična sopotnika, ampak tudi zelo dobra prijatelja in mi dva sva se tudi že prej pogovarjala o različnih možnostih, priložnostih v politiki in takrat, ko se je odločal o tem, da bi dejansko kandidiral za predsednika države, je imel vso mojo podporo in še danes tudi verjamem, da bo v nedeljo zmagovalec teh volitev. Zakaj? Zaradi tega, ker vem, da je Anže Logar v prvi vrsti zelo srčen človek, to se je pokazalo tudi med kampanjo celotno, ko je hodil med ljudi, kako ga imajo ljudje radi, kako so ga začutili, sprejeli za svojega. Glede na to, da je moj dolgoleten prijatelj, in to se mi zdijo pomembne kvalitete za dobrega predsednika države, kar Anže Logar nedvomno bo, moram povedati, da je vedno stal ob strani, tudi ne samo v lepih trenutkih, ampak tudi takrat, ko smo doživljali težke preizkušnje, da mu je mar, to je pokazal in to so vse kvalitete, ki delajo dobrega predsednika države. Obenem Anže Logar, mislim, da v ta politični prostor in tudi
družbeni na širše, če tako pogledamo, vnaša neko svežino, vnaša nek zdrav razum tudi prepotreben in je tudi človek, ki ima izjemno širino. To se je pokazalo tudi v prejšnjem mandatu, ko je bil minister za zunanje zadeve, ko je stkal mnoga prijateljstva z mnogimi tujimi državniki in to se mi zdi tudi izjemna kvaliteta za dobrega predsednika države in to tudi taka popotnica za vnaprej. Skratka, jaz mislim, da odločitev v nedeljo za ljudi ne bi smela biti težka, ampak lahka, če želijo imeti na čelu države nekoga, ki ima že politično kilometrino, ne nazadnje politika je vendarle obrt. Mislim, da mora biti na takšni funkciji oseba, ki sploh v situaciji, v kakršni se sedaj nahajamo zaradi vojne v Ukrajini, nekdo, ki zelo dobro pozna mednarodni prostor in mislim, da se moramo tudi vsi varno počutiti ob nekomu, ki zaseda takšno funkcijo in ob Anžetu Logarju se zagotovo bomo. Gospod Gantar, kako kot podpornik Nataše Pirc-Musar odgovarjate? No, jaz bi rekel predvsem to, no, da jaz ne bom to govoril o protikandidatu, ampak zato, ker je cela kampanja tudi Nataše Pirc-Musar, kakor sem jo spremljal, šla v tem, da je ona predstavila svoje poglede in se ni toliko vtikala ali pa kritizirala drugih. V tem smislu, češ, poglejte, jaz zastopam ta stališča in pač jih je, moje mnenje je to, no, da je Nataša ima izraziti smisel in občutek za javno dobro, ne. Za to, za skrbi drugih, ne. Ne samo to, kako bo ona, ne vem, nekaj storila, ampak kako bo lahko na nek način pomagala in ukrepala, tako da bodo tudi drugi lahko imeli kaj od tega. To se je posebej izrazilo zdaj v teh dveh letih Janševe vlade, kjer smo bili priča temu, da bomo zdrsnili ravno kar v takovano iliberalno demokracijo, ko so bila kršene nekatere temeljne svoboščine in podobne stvari, ko se je ona z vso silo in voljo postavila na stran tistih, katerih krivice in pravice so bile kršene na takšen ali drugačen način, ko je javno se izpostavila, pa se mogoče ne bilo treba, je vendarle odvetnica in tako naprej. Tako da v tem smislu ima ta občutek za druge ljudi, za javne probleme in ne beži od njih. Prav tako bi lahko rekel, da je ta njena izkušnja v javnem življenju, ne, je seveda hkrati tudi na nek način politična izkušnja in to, kar jo dela po mojem mnenju, zelo pomembno je, da ona ni zrasla, se ni, kot bi rekli, socializirala v krogu neke politične stranke, tako kot Anže Logar, ampak je pravzaprav izhaja, lahko bi rekli, iz civilne družbe. In v tem smislu je tudi ona poudarja, da ni strankarska, da ne izhaja iz strankarskih logov, da jo ne vežejo neke strankarske zaveze in obljube in ne nosi tega nahrbtnika, kot ga seveda danes seveda je prisilen nositi Anže Logar. Želeli ste repliko? Ja, glejte, jaz pa menim ravno obratno. Če je kdo v tej kampanji, to smo videli na soočenjih, se ukvarjal pretežno z drugimi ljudmi in konkretno s kandidati je bila ravno to gospa Nataša Pirc-Musar. Anže Logar je bil pa tisti, ki je dejansko govoril o tem, kaj lahko ponudi ljudem kot predsednik države, kaj je njegova vizija razvoja države. Nataša Pirc-Musar pa smo lahko videli, se je ukvarjala predvsem s tem, bom rekla, tudi malo s podtikanjem določenih tem predsedniškemu protikandidatu, ni pa se ukvarjala toliko s tem, kaj lahko ona ponudi tem državljanom, da se bodo bolje počutili v državi, da bodo v državi, bom rekla, spoštovane neke kvalitete, ki danes mogoče stopajo malce v ozadje. Tukaj govorim o čutu za pravičnost, ki ga Anže Logar recimo ima. Jaz sem večkrat z njim govorila o različnih temah, tudi sama sem zelo naklonjena politikom, ki imajo odnos ne samo do ljudi, ampak tudi do celotnega delovanja in funkcioniranja države na splošno. In še posebej sem, bom rekla, ponosna na tiste politike, ki v političnem krogu skozi celotno dolgoletno kariero lahko ohranijo čut za pravičnost. Pravičnost namreč dela pravične odnose med državljani Republike Slovenije in tudi zdrave odnose. In jaz sem prepričana, da če bo
predsednik države, dr. Anže Logar, se bo najprej še posebej o zelo občutljivih, subtilnih, zahtevnih temah, ki mogoče tudi delijo slovenski prostor, najprej pogovoril s ključnimi deležniki oziroma s tistimi, ki jih neka tema se dotika. V to sem prepričana, da ne bo samovoljno se odločeval o nekih zadevah, ampak jih bo skrbno preštudiral in se potem na podlagi v skladu s pravičnostjo odločil in odgovoril na določena vprašanja. Skratka, jaz mislim, da je Anže Logar v tej kampanji in na teh soočenjih pokazal, da lahko si tudi drugačen, da lahko vodiš kampanjo na način, da ljudje dobijo občutek, da delaš v dobro ljudi, da ne govoriš o drugih kandidatih, se z njimi sploh ne ukvarjaš, zaradi tega, ker ti je pomembno, da ljudje tebe začutijo. Kajti, predsedniška kampanja je ravno to, tekmovanje, če tako rečemo, dveh ali pa v tem primeru zdaj že dveh osebnosti. Ni to samo, niso to, bom rekla, volitve v državni zbor ali pa lokalne volitve, ki jih bomo imeli čez štiri, potem čez en mesec dni ali koliko že, ampak gre tukaj preprosto za nek spopad dveh osebnosti, dveh konceptov, v kakšni državi bomo potem v nadaljevanju živeli, ko bo najvišjo funkcijo v državi zasedel nekdo od teh dveh kandidatov. Ja, jaz bi rad videl to pravičnost, ne? In rad bi jo iskal z navadno lučjo, ne z močnim reflektorjem pri Anžetu Logarju. Namreč, če je ta občutek za pravičnost tu, ne, potem bi rad videl, da bi ga pokazal v času, ko je bil v vladi, ko so bile kršene nekatere temeljne vrednote demokratične družbe in prava in pravičnosti s tem. Njegovega glasu nismo opazili nikjer, medtem ko glas Nataše Pirc Musar smo pogosto opazili in je bila ena izmed bolj glasnih v teh stvarih. Poleg tega, ne, bi rekel to, ne, kar sem jaz opazil, ne, v zadnjem soočenju je nekaj nenavadnega. Eva pravi pač, da gre za spopad dveh osebnosti in tako naprej in dejansko bi pričakovali, da se bosta kandidata poskušala čim bolj razlikovati med seboj, ne. In tu pa smo opazili nekaj nenavadnega, ne, kar so opazili tudi v medijih, da poskuša Anže Logar biti na nek način čim bolj podoben Nataši Pirc Musar, da prevzema del njene retorike in tako naprej. To pa zato seveda, ker ve, ne, da pravzaprav s politiko in s krogom, iz katerega je šel, pravzaprav daleč ne more priti. Tako da tu imamo nek paradoks, ne, da imate kandidata, ki hoče predstaviti neko drugačno vizijo v državi, v kateri bomo živeli. To državo smo imeli tako rekoč že pred očmi, ne? In se hkrati pravzaprav nekako tudi do določene mere dobrika proti kandidatki. Toda jaz mislim, da je zelo pomembno, no, da se ljudje udeležijo volitev in seveda, da izberejo opcijo z Natašo Pirc Musar, ki jim dejansko lahko garantira, da se bo v to državo vrnilo neko občutek za skupno dobro, občutek za pravičnost tudi in seveda tudi, lahko bi rekel, umirjen in pomirjevalen nastop. Gospa Jergl, še eno repliko, pa gremo potem dalje. Ja? Ja, no, jaz pa mislim, da Anže Logar absolutno noče biti del, bom rekla, teh sveta davčnih oaz ali pa določenih malverzacij. Mislim, da je tudi on v prejšnjih letih v politiki izjemno veliko naredil na področju bančne kriminalitete. Tam si je pravzaprav tudi ustvaril ime in tam je tudi dokazal nekaj drugega, da lahko politika stopi dejansko skupaj. Vi se boste spomnili, gospod Gantar, ne vem sicer, če ste bili več takrat poslanec, ampak zagotovo ste ves čas verjetno aktivno spremljali politično delovanje in veste, da smo takrat podprli vsi poslanci, vseh strank njegovo poročilo, ker je bilo zelo dobro napisano in tam so bile določene stvari tako dobro razložene, da še danes pridejo prav vsem, ki delajo na tem področju. Tako da tukaj moram reči, da se je on zelo dobro izkazal. Lahko pa povem, da ne razumem pravzaprav, kje je gospod Gantar mislil, da se Anže Logar približuje po retoriki gospe Nataši Pirc Musar, glede na to, da sem že prej povedala, da dr. Logar je v tej kampanji pokazal, da zna
sodelovati, da zna povezovati, nikogar ni napadal. Ne boste našli enega primera v celi celotni kampanji, ni se ukvarjal z drugimi kandidati, ni se ukvarjal niti z nekom, ki iz ozadja mogoče za koga dela. Skratka, predstavljal je tisto, kar je. Kar je kot človek, kar je kot osebnost. In to je najbolj pomembno. Ni pomembno, zdaj midva lahko tukaj debatirava. Jaz verjamem, da tudi Nataša Pirc-Musar želi peljati čim lepšo kampanjo. To jaz ne dvomim v to. Ampak kampanja govoriti... je, kdo bo bolj Bahorju podoben, če smem. No, sej, mogoče bomo kakšno rekli še o tem v nadaljevanju, potem, kaj jaz menim o določenih predsedniških kandidatih za nazaj ali kako. Ampak mislim pa, da tukaj se pa res, mislim, da je bila pa tako veliko nasprotja med njima dvema, ko na eni strani vidimo nekoga, ki ni imel te lastne substance, da bi govoril o sebi, ampak je moral drugih, na drugi strani pa doktorja Logarja, ki pa je res pokazal, kakšen je njegov namen in kako bo funkcioniral kot predsednik države. Že ne vem, da sva gledala različne oddaje. Jaz mislim, da je Nataša Pirc-Musar res ni govoril o sebi, ampak pravzaprav o tem, kar želi predstavljati in je ta ta očitek je res za mene nerazumljiv, ampak poanta je v tem, res je, Anže Logar ni napadal, ne? Napadal na, ni tudi Nataša Pirc-Musar v tem smislu. In Anže Logar pa ni napadal zato, ker so umazano delo pravili drugi. Kdo? Ja, recimo požar, recimo tudi vaš predsednik vlade, ne, in predsednik stranke, ne, je pravzaprav s svojimi tviti in tako naprej. To je res, Janša ves čas tvita se zaganja v Nataša Pirc-Musar, to je res, to moramo povedati. Tako da... Da se ne vključuje v kampanjo, ne, ne hodi z gospodom Logarjem na okrog, se ne pojavlja. V štabu smo ga videli, ne, takrat je prišel, sta stikala glave, drugače se pa ne pojavlja. V kampanji, razen na Twitterju, tam je pa zelo aktiven. Ne, ampak glejte, ampak jaz nisem tista, ki bom zdaj tukaj ocenjevala, kdo kakšne tvite piše. Mi je pa mogoče pomembno tukaj reči, glede tvitov, da jaz imam tudi Twitter profil, verjetno ga kdo tudi spremlja v dvaju in mislim, da mi ne boste vsej svoji politični karieri, ki jo imam, mogli najti ene žaljive, ene sovražne, nobene besede, ampak o tem nikoli nič ne govorimo. Ne govorimo vam, ne pišemo. No, ampak jaz samo govorim, da je potrebno, o ljudeh tistih govoriti, kateri so tam. In tukaj kandidira dr. Anže Logar. Ne, poglejte. Ne pa kdo drug iz stranke SDS. Poglejte. Tako da dejmo že enkrat ločiti, malo to je nit naprej. In ko bomo šli naprej od teh, od takšnih postopanj, vam jaz povem, da se bomo tudi kot družba razbremenili in tudi zadihali lažje. Pa to jaz vem, da vi meni verjamete, oba. Lažje bomo zadihali in mislim, da je tukaj mogoče pa ravno to ta korak, ko bomo to lahko naredili in lahko tudi uspešno naredili. No, rad bi z Anžetom. Rad bi rekel to, vse je to znana finta je to v politiki, da kandidat ne poskuša biti čim bolj uglajen, čim lepši, čim manj konflikten, na tem, ko seveda v ozadju drugi pa dela upravljajo tako manj umazani posel. Ne? Jaz sem zelo prebral recimo tweet Romana Vodeba, enega znanega sovražnika žensk, ne? In pravi, jaz bom volil Logarja. Enkrat sem ga že. Ženska, ki je vse svojo možatosto, torej falično, karieristično življenje, zanemarjala materinstvo in ženstvenost. Ne bi smela biti predsednica česarkoli političnega, bodi si vlade, DZ ali države. To tudi ministrovanje uničuje ženstvenost v ženski. In seveda, vaš predsednik stranke je ta tvit seveda retvital. A lahko jaz odgovorim, seveda? Ker sem tukaj. Lejte, jaz take tvite vse obsojam, globoko obsojam in sem jih vedno in jih vedno bom. Ampak... Tudi ko se je govorilo o gospe ministrici Tanji Fajon, zdaj se ne spomnim več, kaj je bilo, sem to javno obsodila na Twitterju. Tako da meni, jaz nisem zdaj v pravem položaju tukaj, ker absolutno ne zagovarjam nikakršnega takšnega govora in je nesprejemljiv na obeh stranih. Upam, da lahko gremo od te točke naprej, ker mislim, da je čas, da tudi malo bom rekla, se začnemo pogovarjati tudi o bolj resnih temah, ne mislim samo tukaj v tem programu. Tema. Seveda je, ampak imamo pa tudi v širšem kontekstu situacijo takšno, ki je pa res zaskrbljujoča, ker so pa ljudje v zelo hudih stiskah. In vam bom povedala, zakaj vam to govorim. Zato, ker jaz kot predsednica Komisije za človekove pravice dnevno dobivam v državni zbor peticije, kjer ljudje dobesedno se soočijo s hudimi stiskami, ne morejo preživeti, se s tem ukvarjam. Ampak se res ukvarjam.
in skušam delati v dobro ljudi in v dobro te države. In verjamem, da tako počne tudi dr. Logar. Sicer verjemite mi, da jaz ne bi podpirala kandidata, za katerega osebno res ne bi čutila, da bo delal tako, da bo delal dobro in da bo dejansko udejanjal ta svoj slogan, ki ga ima, sodelujmo za prihodnost. Moj slogan, že več let, bom rekla, več let v politiki je, delajmo v dobro ljudi. Ne delamo, delajmo v dobro ljudi. Kaj to pomeni? Vsi skupaj delajmo v dobro ljudi. Če se pravi, vsak naj prida nekaj, da se bomo v tej družbi bolje počutili. In še enkrat, jaz apsolutno se ograjujem od takih tvitov in jih obsojam. Ampak so pa tudi druge stvari v tej državi, Janš, ki so bistveno bolj pomembne. Rečete, naj ne retvita takih stvari. Se poante, to še v tem, ne? Da je ta tvit bil retvitan strani vašega predsednika stranke, ki ima 120 tisoč sledilcev. In poanta je o tem, lejte, vi so rekli, delajmo dobro ljudi. Lejte, delajmo v dobro ljudi, ja. Dajte mi povedati človeka v tej državi, ki se s tem ne bi strinjal. Ja, jaz upam, da so vsi. Ne delamo pa vsi tako. Torej, ko delamo v dobro ljudi, ne, zdaj pa to vam povem nekaj sam kot politik, ampak kot sociolog si moramo bolj jasno narisati, kaj pomeni to delati v dobro ljudi. Kljub stvari, ki ste jih naredili v zadnjih 2 letih vlade, pravzaprav ni bilo v dobro ljudi. Je bil odmik od dobro ljudi, od tega, kar pomeni delati v dobro ljudi. Način, kako se je, ne moremo nobene vlade okriviti, recimo, za dokaj neuspešno soočanje s koronavirusom. Tudi Janševe vlade ne. Ampak tisto, kar pa je imela v svojih rokah, je pa velikokrat naredila tako, da to nekako ni moglo biti dobro ljudi. Ampak gospod Gantar, mi smo v tisti zahtevni situaciji poskrbeli za 300 tisoč delovnih mest. Seveda. Naredili smo mnogo za upokojence, 3-krat smo izplačali solidarnostni dodatek, dvignili smo najnižje invalidske pokojnine, da ne povem, koliko smo popravili krivic za nazaj, slepim in slabovidnim, tistim, ki so bili invalidi in so morali izbirati med dvema pravicama kot študentje, med pravico do izobraževanja in pravico do invalidnine, ki jim po zakonu pripada sicer. Skratka, veliko stvari, ki jih seveda mediji ne poročajo, ne vidijo. Jaz to razumem, ampak ta vlada je naredila veliko dobrih zadev. Ampak jaz mislim, da se danes pogovarjamo o predsedniških kandidatih in kandidaturi. Da povzamem. Gospod Gantar, vi skratka ste prepričani, da je največja, recimo, slaba plat proti kandidata vaše kandidatke, gospoda Logarja, to, da je aktiven član SDS-a, da je bil član prejšnje vlade, da je blizu Janezu Janši. A vas prav razumem? Ja, prav mi razumete. Okay. Predvsem rekel, nahrtnik, ki ga je nosil zadnjih 15 let, se ga ne more znebiti kar tako, da bi ga odvrgl strani, zdaj je popolnoma nov človek. In v tem smislu se mi zdi del njegove kampanje fundamentalno ponarejen. Ne? In to je tisto, kar mene še posebej moti. Okay. In gospa Irgl, vam se pa zdi, da je protikandidatka vašega kandidata, gospoda Logarja, torej Nataša Pirc-Musar, da se vtika v kampanjo gospoda Logarja oziroma van, da se bolj ukvarja z njim v kampanji kot sabo, da ni tako zagotovilo pravičnosti, kot bi bil on, če vas prav razumem, in da ima nek nahrbtnik s posli svojega moža. Tako je. Najbolje je, da volivci v nedeljo presodijo o tem, ali jim je poteži, večja težava to, da nekdo izhaja iz stranke SDS, katere izhajam tudi sama in delam v dobro ljudi, ali pa je večja teža na tem, da nekdo ne zna pojasniti, kakšni so posli moža oziroma kako je z davčnimi oazami. No, to je 100-krat pojasneno in to je edino, kar bi radi imeli. To je orodje, ki je izmišljeno. To edino še lahko ponavljate, čeprav je Nataša Pirc-Musar že 100-krat to pojasnila, vedno znova in vedno znova se pojavlja. Mi vemo, jaz ne poznam imena nobene od drugih kandidatov, ki so bili v prvem krogu, imena njihovih soprogov ali pa žena in tako naprej. Vsi poznajo, ne vem, ime soproga Nataše Pirc-Musar. Tako da, to je edina stvar, ki lahko na nek način obesite, so domnevni grehi njenega moža. Jaz mislim, da je to, če bi bili ti grehi res takšni, bi že zdavno bil obtožen, bi že zdavno bil
predmet raznih sankcij, davčne uprave, sodstva, prava in tako naprej, pa ni. Ne? Za razliko, ne vem, od svetovalca, ki se giblje v vaših krogih znamitega Roka Snežiča. No? Ne vem. Mislim, da je to malo nekorekten argument. No? Lejte, jaz pravzaprav ne nameravam takih stvari več komentirati zaradi tega, ker se vedno znova, tako kot tudi gospod Gantar prej rekel, pojavlja eni in isti očitki. Mi govorimo o dveh kandidatih, ki bosta morala, če bosta zasedla ta položaj predsednika države, svoje delo odlično ali pa dobro opraviti, tako da bodo državljani zadovoljni z njima. Tako da jaz mislim, da smo Slovenci pred eno pomembno, lahko tudi zgodovinsko odločitvijo. V kakšni državi želimo živeti? In ko si bomo odgovorili na ta vprašanja, bomo lahko to videli. Kajti, poglejte, tudi tako bom, če bom nastavila mogoče bolj širše politično. Če recimo zmaga v nedeljo Nataša Pirc-Musar, potem bomo imeli na vseh odločilnih, najpomembnejših funkcijah v državi levo politično opcijo in, kar je še bistveno bolj pomembno, na vseh treh položajih, torej predsednika države, predsednika vlade, predsednika parlamenta, osebe, ki praktično niso bile en dan prej v politiki, no z izjemo predsednika vlade. In vidimo, kako to funkcionira in deluje. Ne poznam nobene države z zrelo demokracijo, z večletno, mislim, s tradicijo demokratično, ki bi na takšen način se, bom rekla, zauzela držo do države. Tako da jaz mislim, da je to zelo... Mislim, da je to zelo pomembno. Jaz govorim o vseh treh najvišjih funkcijah in je pomembno to izpostaviti na tako pomembnem omizju, kot je danes, ker mislim, da ljudje, ki bodo to spremljali, morajo imeti tudi ta uvid v to. Zato tudi pravim, da res naj v nedeljo razmislijo in pač gredo na volišča in volijo osebo, ki ima tudi te politične izkušnje. Ne nazadnje, Anže Logar se je v zadnjih dveh letih zelo izkazal kot minister za zunanje zadeve. Jaz vem, da je dal veliko tudi, mislim, bil zelo proaktiven v zunanji politiki. Nekako smo takrat tudi postavili Slovenijo nazaj na zemljevid, kajti veste, da v tistem času, sploh ko je bil COVID situacija, so si države med seboj pomagale. In ravno zaradi Anžeta Logarja, ki je kot zunanji minister gojil res zelo tesna prijateljstva z mnogimi državami, smo si lahko med seboj pomagali, dobili hitro pomoč. Mi smo takrat, ko smo imeli recimo kakšnih resursov več, dali določenim državam, oni potem nam nazaj. Skratka, to so zelo pomembne stvari in tudi ta izhodi... Vsaka vlada mora počenjati na normalen način. To ni nič posebnega. Vi hvalite to, kar bi pač vsaka vlada morala delati. Seveda, jaz se strinjam z vami, gospod Gantar, ampak ni delala. Prejšnji zunanji minister, a veste, koliko obiskov bilateralnih je imel? Pa ni bilo COVID-a. Bistveno manj. Prosim, da mi ne očitate prejšnjega zunanjega ministra, ker nimam nobenih posebnih nagnev do njega. Seveda. To vi ne rečete njemu, ne meni. Absolutno. Jaz samo želim vam povedati, da moramo takšne stvari imeti v vidu. Vse, jaz nisem tukaj zato, da bi se skomerkoli... Musar v slovenskem javnem in političnem življenju ni nepopisan list papirja. Da je njena karijera javna in tudi politična, ne izhaja iz neke stranke in njenih zamejenosti, ampak iz širšega spektra civilne družbe, prava, civilne družbe njih organiziran in da so te izkušnje še kako pomembne in da je prav to tisto novo, kar lahko naredi to funkcijo predsednika bolj zanimivo, bolj odgovorno, bolj moralno ali pa etično kompetentno, če smem reči, in da ne moramo pristati na to, da v politiki lahko odločajo in sodijo samo tisti, ki so že dolgo v politiki. Mislim, da moramo biti korektni do Nataše Pirc-Musar. Absolutno, jaz tukaj ne zanemarjam izkušenj, ki jih kandidatka ima. Absolutno ne. Vem tudi, kaj je počela, prej v življenju se tudi poznava, ampak jaz sem želela izpostaviti, da vkolikor pride do izvolitve Nataše Pirc-Musar v nedeljo, bomo imeli na treh najvišjih položajih, se pravi, ljudi prvič iz bolj leve politične opcije in po drugi strani še ljudi, ki
pač, lahko povem sploh kakšen stavek, kdaj do konca. Ja, hvala. Skratka, bomo imeli ljudi, ki pač niso iz političnega miljeja, ne poznajo te obrti, se morajo tega vsega še uščiti in tako naprej. To se pa meni zdijo zelo pomembne stvari. Ne, jaz in ne bi ne bila politika, ne? Če bi nama, ko smo začela svojo kariero, vsako v svojem času rekli, ni za v politiko, ker ne pozna še obmilje in obrti. To je prva stvar. Druga stvar. Ampak ne na najvišjih položajih. Druga stvar, ki je ta, se pravim, Nataša so skozi vrsto stvari že, a druga stvar, ki je ta, je seveda to, kar zadeva ta očitek o treh levih nekaj v politikih. In rekel to, njena usmeritev je zelo jasna, kar zadeva človekove pravice, svoboščine in pravne države in te stvari. In jaz bi jo zelo težko na prvi mah karakteriziral kot nekakšno levo politiko, ko se danes to razume. Predvsem pa mislim, to, da Nataša nobeni od strank ni nič dolžna. A se vam pa zdi, da, in Logar, prav to, pa bo, Logar je pa dolžen? Ja, Logar izhaja iz tega miljeja in jaz mislim, da pravzaprav bo seveda upošteval v večji meri kot tudi seveda interese, specifične interese prav svojega političnega miljeja. In to mu niti ne moreš očitati, ne, se je od tam prišel. V tem smislu je Nataša Pirc-Musar oseba na mestu predsednice, ki nekomur v strankarski politiki ni nič dolžna in je zato v večji meri tudi neodvisno od njih. Ves čas se pri gospodu Logarju vračamo na ta odnos z SDS-om, z Janezom Janšo in tako naprej. Pred nekaj dnevi je v bistvu prvič v kampanji decidirano na vprašanje, na Planetu je to bilo na soočenju, na vprašanje, da ali ne, nekoč, ali boste nekoč vodili SDS, odgovoril z ne. Že nekaj časa se špekulira, da s tem političnim kapitalom, ki ga je tudi v tej kampanji, ki jo zelo spretno obrtniško vodi, se špekulira, da bi s tem političnim kapitalom, s tem, da očitno presega neke meje, ki jih ima SDS, dokod se že SDS, da bi lahko mogoče v prihodnosti, če ne postane predsednik, ustanovil neko desno-sredinsko stranko, ki bi bila za marsikoga bolj sprejemljiva od bolj radikalne Janševe SDS. Ali ste se kdaj o tem pogovarjala, ali je to možno? No, glejte, jaz o tem ne vem nič, ampak je pa res, da zagotovo dr. Anže Logar v tem trenutku ima izjemen politični kapital, ki si ga je zgradil v tej kampanji, ampak ne samo v tej kampanji že prej, vemo kot preiskovalec bančnih malverzacij, potem pa še kot minister za zunanje zadeve in zagotovo bo moral to preudarno potem prenesti nekam naprej, bodi si v predsedniški funkciji ali pa kako drugače, vkolikor, če bi se zgodilo, da v nedeljo ne bo izvoljen, čeprav jaz mislim, da bomo dobili novega predsednika države in to bo dr. Anže Logar. Je pa on tudi vodja pač najvišjega organa stranke med dvema kongresoma. Ne? Ste ga vi osebno kdaj slišali v stranki jasno in glasno, kaj reč proti Janezu Janšu? Zdi se, da v bistvu to distanco bi rad vzpostavil v kampanji. Glejte, jaz mislim, da je Anže Logar človek z integriteto, da ima tudi dostojanstvo in skrbi za dostojanstvo drugih ljudi. Tako kot tudi sama v politiki ravnam povsem enako. Vedno skrbim za dostojanstvo tudi drugih, s katerimi komuniciram v političnem prostoru. In ko govorimo o notranjih stvarih znotraj stranke, so to notranje stvari. Seveda se marsikaj pogovarjamo mi v stranki in tudi midva sva se kdaj že pogovarjala o tem, da bi bilo dobro, da kakšen tweet mogoče ne bi bil napisan, kje. Jaz osebno recimo sem tudi že gospodu Mahniču povedala, da naj drugič raje mene mogoče pokliče pa vpraša, je to pametno, da napiše ali ne. Zdaj, lahko to zveni niko, kar želite, ampak glejte, seveda si povemo med seboj stvari. Ok, skratka, če vas prav razumem, je Janši rekel kdaj pred vsemi, da se ne strinja s politiko stranke? Ali ne? Mislite o tvitih ali o čem? Tudi o politiki stranke, recimo o vodjenju vlade in tako naprej. Glejte, jaz na vladnih zadevah nisem sodelovala, ker nisem bila del vlade, tako da kaj so se tam pogovarjali, veste, da ne vem in bi bilo tudi, mislim,
težko se to mene sprašuje. No, ampak če sta politična sopotnika in prijatelja, ja, verjetno veste, če je kdaj zapel z Janezom Janšo zares. Glejte, jaz to ne vem, ampak se pa je marsikdaj ni strinjal, seveda, seveda se ni. pa se to je logično, a ne? Kar se tiče Nataše Pirc-Musar, zdi se, da, v bistvu, da je ta situacija, ki je na levi strani političnega pola, da je takšen kot je, da se je kampanja tudi dogajala na način, kot se je dogajala. Torej, da so najprej je Gibanje Svoboda imelo eno kandidatko, ki je prišla na plano potem, ko je Nataša Pirc-Musar že napovedala kandidaturo, da je potem bila ta kandidatka Gibanja Svoboda umaknjena, da je potem se dolg časa zelo nespretno iskalo novega kandidata, vmes je prišel Kordiš, potem gospod Brglez, da sta, kot je tukaj v tem studiju pred par tedni rekel Tadej Troha v podcastu, sta bile potem dva kandidata, Nataša Pirc-Musar in Brglez, ki sta izgledala kot kandidata Gibanja Svobode, s tem, da je Nataša Pirc-Musar bolj izgledala kot kandidatka Gibanja Svobode, da je prišlo do teh kregov obračunavanj, Kučan Golob, kaj je Golob govoril o Kučanu kot podporniku, kdo spušča avtoritarnost in tako naprej. Vse to verjetno so stvari, ki obtežujejo na levi v bistvu njeno kandidaturo, ne pa, da ji olajšajo. Dokler so imele stranke v tej vladni koaliciji svoje kandidate predsedniške, ne, to je Kordiša in Brgleza, je jasno, da so gledali Natašo Pirc-Musar precej po strani, ne, in da so jo pač poskušali premagati v tem prvem krogu. Ne. To jim ni uspelo. Danes seveda seveda podpirajo Natašo Pirc-Musar, ker je pač njim bližja, kot je pač Anže Logar. To je posebej razumljivo. Medtem, ko pa na samo Natašo in na kampanjo, pa to ni imelo nekega posebnega vpliva. Saj jaz tega nisem opazil. Ne? Se vam ne zdi, da ima to lahko vpliv na to, ali bojo levi volivci v takšni meri prišli njo podpret? No, kar je bilo to izrečeno, kar je Golob govoril, recimo. Ne? Ja, se vam ne zdi, da to lahko vpliva na to, kdo bo prišel voliti? To bi lahko vplivalo celo, ja, na udeležbo volivcev na levi strani, recimo, da tisti, ki so pač volili nekega drugega na levice, pač ne bodo prišli na volišče ponovno, to bi lahko vplivalo. Vendar jaz mislim, da precenjujemo zdaj to vlogo strank. Ljudje niso neumni, ljudje so pametni. Ljudje ali imajo stališče ali nimajo stališče, odvisno, in če ocenjujejo in o tem, ali naj grejo na volišče in koga bojo podprli, je predvsem odvisno od njih samih, ne toliko od tega, kako se obračajo sem in tja politične stranke. Tako da jaz verjamem v to volilno telo, da bo na osnovi izkušenj, ki jih ima v zadnjih letih, se odločilo za, po mojem, najboljšo kandidatko, ne, in to je seveda Nataša Pirc-Musar in da bo zmagala. Še nekaj bi rekla o kampanji ali pa o izgledu na teh soočenjih. Zdi se, kot je Nataši Pirc-Musar skoraj malce nerodno, da jo mogoče Golob pa Janković podpirata. Mogoče ne toliko za Goloba, ampak pri Jankoviću se zdi, da je skoraj malo nerodno in roko na srce komu pa ne bi bilo. Mislim, gre za nekoga, ki se objema za zanikovalcem genocida Dodikom, za človeka, ki govori o tem, da je prijatelj z Vučićem. Vemo, kakšen odnos ima do žensk in lahko to, da recimo Janković javno razglaša, da bo glasoval za njo, iškodi. Ja, tega Nataša Pirc-Musar gotovo ne more preprečiti, ne, da se nekdo razglasi in da bo glasoval za njo. To je pač to. Ne? In seveda, za njo upam, da bo glasovalo čim večje število ljudi. Med drugim tudi Janković. Ne glede na to, da tudi jaz. Ne? Resimo, imam skup pomislekov v zvezi z njegovo politiko v zadnjih 5 letih v mestu, da ne govorimo o Vučiću in podobnih stvarih. Mm-hmm. Ampak lejte, na volitvah se ta izbira ne zvede na to vprašanje, ampak na vprašanje, koga boste izbrali za predsednika republike. Tako kot je gospa Irgl rekla, mogoče na to, kako začutijo človeka? Ja, recimo. Kako se vam zdi, kaj recimo bi bila Slovenija pod Natašo Pirc-Musar, glede na njeno osebnost, glede na to, kaj je zdaj v kampanji pokazala? Mislim, da bi bila bolj sproščena. Gospa Jerg... Da bi bila
bolj sproščena, ja. To je na boljšem seveda. Gospa Jirgel? Dobro je povedal, ker to je tudi eden izmed sloganov Anžeta Logarja, sproščena Slovenija. Jaz mislim, da Anže Logar bo vnesel in že vnaša ravno to, da bomo bolj sproščeni, da bomo nekako lažje zadihali. Svora reči, da res včasih imam kar malo občutek, da so ljudje nekako malo v krču in da si res želijo te neke nove energije. In mislim, da to energijo prinaša ravno Anže Logar. In na predsedniškem položaju to še kako pomembno. No, ta sproščenost je nastopila že po letošnjih parlamentarnih volitvah, se je opazilo takoj. Ne? In jaz mislim, da bi izvolitev to samo na naših 50 samo še utrdilo. Predvolilni slogan je pač predvolilni slogan. Ne? In veseli me, da ga bo uresničila nasprotna stran. kakšna bi bila Slovenija, če postane predsednik gospod Logar? Ja, imel bi veliko teh konfliktov, po mojem, predvsem pri predlaganju, pri imenovanjih določenih funkcij in tako naprej. Verjetno bi imeli saj deloma tudi na področju zunanje politike lahko občasnih kakšna dvotirnost. Sicer pa mislim, da ne bi bila nekega radikalne krize ali dvovladja, to sigurno ne bi pomenilo. Verjetno neko več vprašanje, no, kako bi bilo predvsem pri imenovanih ljudi, ne, na različne mesta, na sodniškem, na mesto ustavnih sodnikov, nekatere druge funkcije se odpirajo. Čeprav tudi tu moram reči, ne, Nataša Pirc-Musar bo dobro premislila o marsičem, ko bo tudi sama se odločila in bo predlagala kakšne kandidate za kakšna pomembna mesta. No? Tako da. Kakšna bi bila Slovenija pod Natašo Pirc-Musar kot predsednica? No, jaz mislim, da predvsem bi bila pod Anžetom Logarjem povezovalna in sodelovalna, kar se je videlo skozi celotno kampanjo. Na eni strani smo torej imeli kandidatko, ki se je ukvarjala z drugimi, na tej strani pa nekoga, ki je povezoval in je dejansko sodeloval in si tudi tega želi. In mislim, da je tudi čas, glede na to, da bi na tem prostoru nekako zasedel ta prostor, tudi za zdravje družbe bi bilo to pomembno. Nekdo, ki je nekako desno-sredinsko pozicioniran, ampak čuti pa, da je potrebno poenotiti in združiti ljudi. In tukaj mislim, da ima Anže Logar eno posebno kvaliteto in da bo lahko nadaljeval dobro delo predsednika Boruta Pahorja v tem sodelovanju in povezovanju, tudi kar se zadeva tem, ki nekako delijo slovenski narod. Čeprav jaz včasih mislim, da so te delitve tudi bolj umetno napihnjene, potem pa se nekako primejo. No, napihuje jih predvsem politika. No, pa tudi mediji, ne, sodelujete pri tem. Ne govorim za vaš medij, ampak občas kakšni mediji radi tudi podpihujejo dodatno določene delitve, ampak recimo, če pogledamo samo področje sprave, jaz mislim, da je dosedanji predsednik države zelo veliko naredil na tem področju. To lahko govorim zaradi tega, ker sem sama veliko delala na teh stvareh in mislim, da lahko Anže Logar tukaj še nadaljuje to pot, ki je pa bistvena za narod. Kajti morate vedeti, da narod mora, tako bom rekla, no, zunanje ministrstvo za, švicarsko zunanje ministrstvo je pred leti izdalo tako imenovan diagram sprave, kjer so povedali, da če niso zaključeni vsi elementi tranzicijske pravičnosti, potem ne more priti do sprave. Ampak mi smo pa zdaj res na dobri poti in mislim, da z novim duhom predsednika Anžeta Logarja v predsedniški palači lahko uspemo, se povežemo, predvsem pa zaživimo potem res v bolj zdravi, sproščeni družbi, kar mislim, da vsi pričakujemo kot Slovenke in Slovenci. Kajti Slovenija je naš skupen dom. No, ne vem, zakaj je bil ta proces z Natašo Pirc-Musar, kaj manj tekoč, to jaz nisem rekla, ne? Kaj manj uveljavljen. Vprašanje sprave, ne, je vprašanje, lahko bi rekel, dejstva vsakdanjega življenja. Ne. In tu je narejeno veliko, dejstvo pa je, ne, da nekatere stvari moramo še urediti, kot je predvsem obeležitev
ubitih in pomrlih in tako naprej. Vse te stvari še čakajo, nekateri simbolni akti so bili upravljeni. Sicer pa mislim, da se v Sloveniji ne smemo pričakovati toliko nad spravo, ne? Ker je praktično življenje to spravo do velike mere upravilo in žal je, nekaj ponekod prav politiki pravzaprav odpravljajo to vsakodnevno praktično spravo. Ne? Ta predsedniška tekma poteka tudi v luči drugega trenutnega političnega dogajanja v Sloveniji, v luči razmerja političnih sil. Ok, bile so državnozborske volitve, smo pred lokalnimi volitvami, kot ste gospa Jergl omenili, smo tudi pred tremi referendumi. Vidva bosta, gospa Jergl, vi boste na vseh treh referendumih glasovali za? Proti, pardon. Tako je. Ja, na vseh treh proti? Tako je. Ja, mene prostane druga, kot da glasujem za uveljavitev zakonov, torej ravno obratno kot gospa Jerglova. Ok, najlepše se vam zahvaljujem za vajne poglede na vajna kandidata. Upam, da smo komu olajšali odločanje. Najlepša hvala še enkrat. Hvala tudi vam za povabilo. Hvala tudi vsem gledalcem in gledalkam, poslušalcem in poslušalkam in za vas, gledalci in gledalke, poslušalci in poslušalke, še to obvestilo. Jutri v petek ne spreglejte na N1 posebnega, drugačnega volivnega soočenja med obema kandidatoma, o katerih smo danes govorili. V nedeljo pa vsekakor ne spreglejte in z nami spremljajte volivne rezultate, torej na n1info.si. Tudi tokrat pošiljamo na teren najboljše novinarje in tudi v Desku imamo najboljše novinarje. Se veste, kako mi rečemo, mi smo N1, mi smo vaš portal, torej vaš vir novic. Hvala lepa tudi vsem, ki nas spremljate.